Pa kaj ne bom delal skupaj s tem kretinom? Manj čist prof, jaz tudi ne trebam delati z izdalci. Komu ti izdajat se davaš? Ko si ne boš kaj naredil? Pa daj, Franc, zdaj pa zmeri se malo. Oba se pomerita, zdaj pač moramo to napraviti skupaj. Aj, glej, to te videlo, zato ko... Glej, ali da on šel krej, ali pa ga šel krej, zdaj se pa odloči. Daj, točno takšen odnos je pripeljal do toga. Zdaj bomo mogli iti preko toga vajnega konflikta, pa najti nekšne skupne točke, ki bomo lejko to napravili. Ja, zakaj le? Pa se pa ti buneš. Pa dajte, zmerite se, oba pa poslušajte Matejo. Zdaj je, ko je, pač to moramo napraviti. Ja, zdaj smo tu, pa mogla boste hanjati gnjavite. Če ne zaradi vajdvej, pa vsaj zaradi najdvej Saru, ker mi se pa res ne nika krivi, ve. Populizem je v bistvu nekaj, kar na videz izgleda skoraj simpatično, ne? Ker bazira na tem, da poskuša z nekimi poceni in enostavnimi resnicami, ne? Šarmirati ljudi, pridobiti njihovo zaupanje. Ne? Najčešće se pa za njim ne skriva nobeno resno argumentirana vsebina. Ne? In zato je populizem v bistvu nevaren. Eno šolac je bil v tajništvu šola, pa mogo čakati, pa je čujo Franca, kako ravnatelj nekaj razlaga. Pa se je tako verjetno pol zmislil, pa pol zloga zvolj tega, tako monsto plaža, samo zvolj tega, pa bi sebe boš liči ravnatelj predstavljati profesor. Ja, tudi meni se je zdelo, ko Franc dosti visi pri ravnatelju. Pač kaj bi lahko od njega drugega pričakoval, prej je v drugo šolo, v drugem kraju, pa v drugi državi. Tu je tujec. Pač pa non-stop hodi k ravnatelju, pa učitelju nekako uči loži od nas, samo ko bi sebe boš liči predstavljal. Pa zato takšnega vanda nećete imeti za predsjednika, ali? Seveda pa se je potem zgodil tako imenovani migrantski val. 100 000 migrantov je prišlo v Evropo, je pritisnilo tudi na Slovenijo. In ljudje razumejo ta migrantski val, to se pravi, prihajali so tujci. In ljudje razumejo te tujce kot pravzaprav neko grožnjo. Jaz rad živim v Sloveniji. Iz Slovenije država varna, država lepa. Jaz rad vse ljudje v Sloveniji. Tudi v Sloveniji imamo stranke, ki gradijo svojo strategijo, bojim se, da tudi pred prihodnjimi parlamentarnimi volitvami, na širjenju straha pred begunci, pred azilanti, pred drugačnimi, ne? Ljudmi z drugačnimi prepričanji. Ne? With people, yeah. Actually, I feel with people, with friends, good, but with governments, with system, I never feel welcome. And up to now, I have a lot of problems with ministry. Then I stay here like this. Ampak, kot rečeno, zaradi te grožnje, zaradi nevarnosti, ki jo dejansko prinašajo tudi migranti, so države uvedle kontrolo na svojih mejah, torej notranjih mejah. Zakaj? Zato, da bi zaščitile svoje državljane. Ločila bi med nevarnim populizmom. Zdaj, tisti nevarni populizem je ta, ki me skrbi v politiki. Tudi sicer nevarni populizem ni samo v politiki, narašča med ljudmi. Takrat v času se mi zdi, ko je kakšna kriza, ko ali politiki ali vodje ljudi z nečim prestrašijo, ustvarjajo nek navidezni strah, da potem lahko to z močjo, z vplivom tudi obvladujejo. You know, when I came here 17 years ago and I said that I wanted to lead a campaign to get Britain to leave the European Union, you all laughed at me. Well, I have to say, you're not laughing now, are you? Jaz ne mafija. Jaz ne lahko živim v Siriji, ker v Siriji veliko vojna. Jaz živim pred vojna v Siriji, imam 30 milijonov dinar.
imam 2 hiše, imam trgovina, imam avto. Ampak živim tukaj, rivež. Ker varnost stane. Varnost stane. Ni varnosti zastonj. Ne, potem pa, ko je potrebno zagotoviti določena sredstva, strani vsake države članice Evropske unije, potem je pa problem. Tega potem nikoli v proračunu ni. Populism means to change your policies along what you think a majority of the population wants you to do. It is rising more and more. We've just seen the Italian elections where you've seen that populist parties had a major victory actually. Yes, more and more citizens are concerned about the things going on and populists use that to, well, raise votes. Zdaj, dezinformacije, glede na to, da sem tudi sama nekdanja novinarka, dezinformacije niso nov pojav ali lažne novice, dezinformacije, ampak z pojavom interneta, z digitalno tehnologijo se te dezinformacije mnogo hitreje danes širijo. Ali pa se dezinformacije uporabljajo v uradni komunikaciji Evropskega parlamenta z mediji? Zavestno gotovo ne, ne? Zavestno ne. Nas obvezuje etika, ne, k temu, da govorimo resnice, ne, in delamo resnice. Ne. Seveda so pa kakšni, ki operirajo z lažmi. Takšni so bili recimo angleški populisti, ko so pripravljali ta Brexit, izstop Velike Britanije iz Evropske unije. Oni so operirali z lažmi. In to doma v Veliki Britaniji in brezsramno govorili laži tudi v Evropskem parlamentu. Zdravo, Sara. Zdravo. Kako si? V redu. Si ziher? Ja, vse je v redu. Ne zgledniš mi glih. Pa Filipa sem poslušala šale. Kaj pravi? Nema veze, kretenja, pustiva zdaj to. Kaj poveda, povej mi. Pa pravi je, ko si tujec pa izdajalec. Jaz sem izdajalec. Ja, prej kot da ti kaj ne paše, ideš časi k ravnatelju. Rej sem brez veze. Pa se okide. Pa daj nove, pa počakaj. Pa od znakov si ti Bovši, ko si bolje primeren za predsednika, kot on. Glej, ne zanimlja me. Pa Hanjaj pa mej Bovši v srce od njega. Kolikokrat v zgodovini je prišlo do vojne? Mene briga. Počakaj. Veste kaj, mediji imajo svojo lastno logiko, ne? Oni ustvarjajo in informacije in dezinformacije, ne? Včasih hote, včasih ne hote, ne? Jaz mislim, da bi morali biti novinarji in vsi, ki oblikujejo medije, izobraženi. Morali bi vedeti o stvareh, o katerih pišejo, bi morali predvsej vedeti. Ne samo, da postavljajo vprašanje ali pa da ti porine mikrofon pod nos, ampak da ve, zakaj te vprašuje in kaj bo naslednje vprašanje. Ne? Tako da, ja, mediji sami brez dvoma imajo veliko odgovornost tudi za dezinformacije, ki se pojavljajo. Bistveno, kar se mi tu zdi in tudi veliko se pogovarjamo o tem, kako na evropski ravni ukrepati, je najprej neko opismenovanje mladih generacij, da znajo ločiti med dezinformacijo in resnično informacijo na eni strani, na drugi strani seveda, kako zagotoviti profesionalnost, kredibilnost novinarjev, medijev, da sami lahko z nekimi argumenti nastopajo proti tem dezinformacijam, ker so kot tradicionalni mediji ogroženi, potem pa seveda tesno sodelovanje z velikimi platformami, Google, online, platforme, YouTube, kjer se te Facebook informacije lahko zelo hitro širijo. Stavi se! Mateja, pomagaj me. Stavi se, kaj je? Pa s Filipom se še biti, ko ga je Filip šimfo. Sem čula, kakšne bedarije kvasi, samo Franc nasilje 100% ne rešitev. Pa dobro, pa zdaj boš mi še ti poleg njej tudi pametno ali kaj?
Me pa rajši ide domov, pa se naspi, pa se jutro poguči z njim. Ja, fiks do zdaj, da mi pa te tu sravdala, ali kaj? Ja, zdaj je že, ko je. Zdaj, če boš kaj delal, še samo poslabša situacijo. Znate kao, baba. Eti vas imam tu prej glave iti. Adijo. Daj pa čakaj. Well, to reduce the effect of disinformation, it's good to question the news, to make up your own mind, to always ask yourself, well, can that really be? Is that aligning with other arguments? So kind of look behind the curtain. This is one thing. And the second thing is to ask yourself which interests a person has that launches some information. Yeah? So if somebody is working for a company, for a bank, as an example, you can already see, okay, he's working for a bank. Maybe he spreads news, fake news, or tendency news out of his position because he wants to promote his bank, as an example. So just open your brain and ask questions. Finančna kriza je bila naprtena na pleča vseh tistih, ki za njo niso krivi. Potem pa rezultate pa žanijo samo lastniki. Povem vam primer. Leta 2008, ko se je pričela finančna, potem gospodarska in družbena klima na svetu, tudi v Evropi, tudi v Sloveniji, je 1% najbogatejših imel v lasti 42,5% globalnega premoženja. Po finančni krizi, ker bi se moralo zgoditi prestrukturiranje, se je dogodilo napačno smer. 1% najbogatejših ima v lasti 50% globalnega premoženja. Obstaja tako imenovani Ginijev koeficient. Ta koeficient ravno meri to, kakšen je razkorak med tistimi, ki so najbolj bogati in med tistimi, ki so najbolj revni. Za Slovenijo velja, da ta Ginijev koeficient pokaže, da smo mi zelo egalitarni. Kaj to pomeni? To pomeni, da smo vsi pravzaprav v nekem pasu in da ta pas ni zelo širok in da ni neke velike razlike med tistimi najbogatejšimi ali pa najvišjo plačo, če hočete, in med najnižjo plačo. No, populizem recimo v Evropi danes univerzalno uporablja strah. Strah ljudi pred prihodnostjo, strah ljudi pred tistim, kar ne poznajo, strah ljudi pred begunci, pred migranti, pred drugimi kulturami, in to imate zdaj v vseh državah. Kaj bi ti dal? Kako bi rad? Kreten, zdaj sem čul, ko si prav v meni, jasno? Če slučajno kaj ne resen, kaj sem prav. Kaj je ne resen? Znaš ko? Ti si lažnivec, pa izdajalec, samo te kako znal. Tisti, ker je vse prav, so to si videli, počuli, tu že bova. Pa kaj, kreten? Pa enjete, pa ko sta oba norva, pogledajte se, kako se obnašata. Kaj pa je to zdaj za eno dretje? Nič, samo pogučavljamo se. A samo pogovarjate se, ni videti, da bi se samo pogovarjali. Gremo, vsi skupaj z mano v kabinet. Gremo. Vedno manj ljudi gleda televizijo, gleda poročila, bere časopise. Veliko je negativnih informacij, veliko je črne, rumene kronike v medijih, kar ljudje dejansko do neke mere tudi odvrača, da to gledajo. Kaj bi lahko naredili za medije, predvsem na eni stvari, na strani, da so pogoji za novinarje jasni, večja transparentnost lastništva medijev, manj politične, mogoče ekonomske odvisnosti na eni strani, na drugi strani boljša samoregulacija novinarjevskega dela kot takega, da dejansko obdržijo verodostojnost in profesionalnost. Velik izziv je danes tudi ta pojav interneta, dezinformacij na internetu za tradicionalne medije. Pa ga se njima samo ščela staviti. Pa običajno ima vsak svojo plat zgodbe. Pa verjetno si jo še tak vsak malo po svoje priredil, da bi se izkazal tak malo, v lepši luči. Je tako? No, tako ste kot pravi politiki. Jaz sploh nič ne sem. Pa Sara, poglej, pa tudi neukrepanje je na nek način akcija. Pa tudi ta ima posledice. Poglejte, zmenimo se tako. Napisali boste eno seminarsko nalogo na temo strpnosti. To pa ne. Ja, kako to pa ne? Jaz sem se lepo nam skupaj. Prosim vas lepo. Prosim lepo, kako se vidva obnašata. Tako, kako sem rekla. Vsi štirje skupaj boste delali, ja? Pa poleg tega boste še malo raziskali, kaj je to populizem.
Pa še nekaj v zvezi s tem, kako se širijo laži v politiki, zato da si nekdo pač lastno korist ščiti. Pa mogoče bi še bilo dobro, da še tudi malo raziščete, kako je glede napačnih odločitev, do katerih pride na podlagi dezinformacij. Razumete? Samo rdeča nit pa naj ostane strpnost. Zmenjeno? Kako povejte? Vi imate bolj in manj nevarne populiste. Populist je bil Hitler, populist je bil Stalin, populist je bil Mussolini. Tudi danes imamo populiste, ki jim segajo cilji daleč. Tudi ameriški predsednik Trump je populist. V Italiji so ta teden zmagali populisti. Nihče ne ve točno, kaj bodo lahko od tega, kar obljubljajo, uresničili. Populiste imamo tudi v Sloveniji. Najbolj znani so tisti, ki se gledajo v ogledalu, pa gledajo, kako bodo ljudi šarmirali. Kje pa je meja med svobodo in regulativo na internetu? Ta meja je zelo, zelo tanka. Jaz mislim, da te definicije v resnici še nismo ugotovili. Jaz bi kot iz moje profesije vedno rekla, da kot novinar ne piši tistega, kar misliš, da bi si ti ne želel, da bi nekdo vrnil nazaj. Yes, I use social media, but only some social media. As an example, I'm not on Facebook. I don't like the common policy of that company so much, so I chose to have a YouTube channel to show actually what I'm doing, not just write, but like I do videos when I'm on the road and acting in terms of animal welfare as an example or other things. So I use the video channel, and I also have an Instagram account, again, to show what I'm doing and to give a bit of an insight in my daily life, how that looks like. So I use these two channels, and my staff also does Twitter, but that's more aimed to the journalists than to the population. Jaz uporabljam veliko socialnih omrežij, mogoče spet zato, ker je moja prva profesionalna pot bila novinarstvo in zelo rada komuniciram in veliko pišem. Tako da sama svoje delo, v svojem delu poročam medijem preko ali ljudem preko sporočil za javnost, ki so mogoče malce manj privlačna. Zelo privlačna orodja so postala Facebook, Twitter, še najbolj, ker najhitreje posreduješ informacijo, tudi Instagram, čeprav je tam drugačna informacija, tako da vsa socialna omrežja so dodana vrednost. In recimo, cel svet je premešan. Poglejte Bruselj, poglejte na ulico,
Vsakemu tretjemu človeku je izpisano na obrazu, da je od nekod prišel, ali pa da so njegovi predniki od nekod prišli. Ne? In ta krog se bo nadaljeval, svet se bo še bolj premešal. Ne? To je tudi izraz napredka. Mislim, da je to nek trenutek, ki bi bilo treba malo o sebi razmišljati, ne? O svojih moralnih vrednotah. Ne? Če si veren, potem imaš te vrednote zapisane med božjimi zapovedmi. Če nisi veren, potem bi si jih moral naučiti iz življenja in priučiti, a ne in jih sprejeti. Kako pa bi se lahko mi, mladi, kaj nam svetujete, kako se naj čim bolje izognemo dezinformacijam? Predvsem s tem, da skušate informacije preverjati, da je na internetu veliko neresnic, da je dobro preveriti vedno, kaj je vir teh informacij, kdo je podpisan pod to informacijo, razumeti, da je treba danes tudi mi kot uporabniki, ko vstopimo na internet, puščamo za sabo ogromno nekih sledi. Da je Facebook tudi stran, ki lahko naredi pozneje v karieri nekomu veliko škode z vsem, kar puščamo na socialnih omrežjih. Zdaj je, ko je, pač to moramo napraviti. Ja, zdaj smo tu, pa mogla boste hanjati gnjavite. Če ne zaradi vajdvej, pa vsaj zaradi najdvej saru, ker mi se pa res ne nika krivi, ve. Okej. Naj vam bo. Samo o komu pa pisali? Meni se zdi fejst vredi, ki bi izhajali iz te podobnosti današnjega časa, pa s časom, ko je te pelo v drugo svetovno vojno. Ja, že te so krivili tujce pa drugačne ljudi za vse težave, kar so bile. Točno tako, nacionalizem Nemčije. Pa glej, te političari, glej, to je že te bilo tako, kot je zdaj. Vsi so isti. Ja, sam to še falilo, kad nas zdaj s Hitlerom primerjali. Svet pa življenje sta pod zakompliciranima. Ljudem je lažje razmišljati o stereotipih. Pač poenostavijo sliko sveta. Ampak z teh stereotipov ponavadi pridejo razni predsodke. Ja, sem strah je v bistvu tista stvar, ker tudi dovede do te stvari, kaj se pač zgodijo, pa te podpiramo tudi politika, pa njihove ideje. Glej, tudi gnezden je tudi novoščenost. To gnezden, glej,
če si ti boljši od nekoga, da je drugi tako dolgo se ti maščivo, ko boš ti pod njega spodno. Točno tako, pa sovraštvo vedno napravi novo sovraštvo. In tudi tako je z nasiljem. Tako, kako si pravila. In tudi vse, ko gnez den pošleš svet, se ti fajn povrne nazaj. Pogledajte na primer Brexit, ne je to zavajanje? Ja, pa saj mediji, oni bi si napihna zgodbe, pa si po svojem začne zmišljati. Pa Bog ve, če še politike kaj podkupijo, pa te zaradi tega tudi pišejo tak stvari. Ja, pa tudi internet gnez den. Glej to, informacij imaš tega, ko gnez den, ko čudo na to internetu razumeš. Od Facebooka, Google in tako dalje. To, ja, te družbene medije, to so najvišje, tu sploh nika resnica gor ne piše. Ja, najboljše bi bilo, če bi se mi z našo profesorico zgučali, pa bi takšno eno ekskurzijo organizirali v Bruselj. Tam bi se lajko sestali z našimi poslanci, pa malo njih pitali za mnenja. Ja, so dobre ideje. Tako noro, ne? Mora obstajati nekšen način, ko se vsi ljudje dogovorimo. Točno tako. Sicer poglej, vsi smo iste, vsi smo krvavi pod kožo. Točno tako, vsi čutimo isto čustvo, kot ljubezen, strah, veselje, sploh nema veze, s katero države smo. Ja, sedaj smo prijazni pa pošteni, en drug z drugim je tako najboljše. Gli zadnjič sem zasledila fejst dober citat. No, poslušajte. Noben človek ni otok, povsem sam zase. Vsak človek je kost celine, del kopne zemlje. Če morje odplavi grudo prsti, je Evrope manj. Prav tako, kakor da je bil rtič. Prav tako, kakor da je bilo posestvo tvojih prijateljev ali tvoje lastno. Ob smrti vsakega človeka je mene manj. Zakaj včlenjen sem v človeštvo? In zato nikdar ne pošiljaj vpraševati, komu zvoni. Zvoni tebi.